Andrej Bašić, predsjednik Lanskog kluba Novo mjesto. Ivan Renda, koordinator zbiralne akcije. Aleš Petrović, Rotary klub Novo mjesto. Lions klub Novo mjesto v sodelovanju z Rotary klubom in podmladke obeh klubov pripravlja zbiralno akcijo oblačil že vrsto let. Kakšni so odzivi? Tako je. Gre že za šesto tradicionalno akcijo zbiranja oblačil, obutev in vseh ostalih potrebščin. Vse zbrano gre na odbor Rdečega križa Metlika. Lions klub in Rotary klub v bistvu sodelujeta pri veliko dobrodelnih akcijah. Večkrat rečemo, da zgledno sodelujeta ta dva dobrodelna kluba pri več akcijah. Lions klub ima veliko akcij, ne? Drži, mislim, da smo mi v na Dolenjskem lahko za vzgled celotni skupnosti, kako lahko sodelujemo Rotary in Lions skupaj, sodelujemo pri akciji, pri današnji akciji, sodelujemo pri ostalih akcijah, člani Rotary kluba nam pomagajo pri naših akcijah, mi pomagamo njim. Tako da ja, aktivnosti je kar veliko, ker v dobrodelnosti ni konkurence in je prav, da delamo skupaj. V dobrodelnosti ni konkurence, z roko v roki gre lažje. Vsekakor, jaz mislim, da smo na Dolenjskem vzgled celi Sloveniji, da to ni tako pogosto in mislim, da bomo v tem duhu tudi nadaljevali in se bomo še naprej udeleževali skupnih akcij in tudi še kakšno novo skupno naredili. Ja, moje ime je Alja Lukšič. Alja, prinesla si par vreč oblačil, kaj prinašaš in zakaj? Prinesla sem nekaj rabljenih oblačil, ki sem ugotovila, da jih ne rabim več, oziroma jih že več let nisem niti oblekla. So pa še vedno popolnoma uporabne in lepe, moderne, tako da upam, da bojo prišle prav. Zakaj ti prinašaš oblačila? V bistvu z enakim razlogom in upam tudi, da bojo ljudje zadovoljni z njimi in da jim bojo pač služile. Ste prvič letos? Ja. Pa boste verjetno še kdaj, ker je dober občutek, ker nekaj daš naprej. Ja, seveda. Pa ja, upamo, da jim bomo čim večjim ljudem lahko polepšali dan s tem. Prinesla sta oblačila, s kakšnim namenom, zakaj, ne rabite več? Ne rabimo več, pa mogoče bo komu bolj prav prišlo, kot kar nama dvema. Kje sta pa zvedla za akcijo? Facebook. Na Facebook. Na Facebook. Bravo, odlično. In je zdaj pa malo reda doma v Marine. Tako, ja, malo smo pospravili, spomladansko čiščenje. Je tudi tvoje pospravila? Sam sem jo pospravil, tako da je pa pomagala. Bravo. Bravo. Pomagali bomo. Dobar dan, dobar dan. Hvala lepo. Naprej, hvala. To je tako. Hey, merkite.